Ja, letos prvič prirejamo ekoteden kot vseslovenski dogodek. Do zdaj smo imeli pač dvakrat kot dogajanje v Ljubljani, letos prvič po vsej Sloveniji. In sicer osnovni namen je promocija okoljsko osveščenega pa zdravega življenjskega sloga. V Ljubljani imamo vsak dan na okoljskem centru v infotočki, vsak dan od 18. do 20. 21. ure različne prireditve, predavanja, predstavitve. Potem pa v soboto, 13. septembra, je pa že 7. ekopraznik na Pogačarjevem trgu. Tam se predstavljajo predvsem ekološka živila, pa tudi naravna certificirana kozmetika, potem bio-ekogradnja, pa različne druge storitve in stvari za gospodinstvo, ki so okoljsko sprejemljive. In to vse slovensko se pa dogaja tako, da sodelujejo tudi različni ponudniki storitev pa izdelkov, ki sodijo nekako v ta koncept po vsej Sloveniji. In to je vse dostopno pač na naši spletni strani, kdo vse sodeluje. Zanima me, katere so v bistvu te najbolj pereče teme, ki jih boste obravnavali, naprimer gensko spremenjeni organizmi, pa kateri strokovnjaki, če je kakšen tak, da ga lahko omente, bodo v bistvu nastopali? Ja, mogoče bi omenila res okroglo mizo o naravni kozmetiki. Tam imamo več predstavnikov, ki se ukvarjajo s tem pri nas, kot prodajalci, kot uvozniki, domačih proizvajalcev še nimamo. Okroglo mizo pogovor bo vodila novinarka Maja Prijatelj. Pa, kar se pa tiče gensko spremenjenih organizmov, to bo pa v sredo 10. septembra in tam bomo predvsem predstavili, kaj je najnovejše, kaj se dogaja v Evropski uniji, pri nas, tudi po svetu, pa tudi kaj je pri nas na Inštitutu za trajnostni razvoj načrtujemo naprej. Mi vodimo predvsej uspešno kampanjo brez GSO, v kateri sodelujejo predvsem lokalne skupnosti. Izdali smo zdaj eno brošuro in bi se potem radi pogovarjali tudi s tistimi, ki se želijo aktivno vključati. Ok, najlepši.